gledamo kada Valanha protiv Virusa. Prva runda Luzerio. Znam još jedan Kugl Majester, lijepo zdravo i na... Uživamo! Dunaj! Huda Bohan! Tokrat nastupa z... Karin! Karin! Da vidimo, okej. Okay. Začetek dokaj konzervativen z obeh strani. Dobro, malo poguma Boga, opa, mislim, da imamo pa tole. Ne bi prva prekinuta, mislim, da bi autori trajši, tako je, ja. Kaj ne rečem? Trenutno v rahlem live leadu Virus z Lauro. Odličen pressure, zdajle Boga se je umika aktiviral v trigger. Vendar silovit pritisk Virusa z Lauro. In to je to, ena proti nič. Torej, Virus kljub temu vidimo nekaj zaskrbljeno deluje, nikoli ni najbolj zadovoljen za svojo igro. Zaenkrat se opravičujem, spoštovani gledalec, vidimo, da imamo celega enega gledalca, torej karkoli si že dobrodošel, trenutno ne moramo videti tvoje identitete že, ampak če dropneš kakšen komentar v stream, se tako me jasno glasil. Tukaj pa vidimo, da zdaj zaenkrat ja, zanesljivo dobiva Virus tole, ena proti nič, torej za Virusa. Mi pa gremo že v naslednjo igro. Torej bojimo, če bo imel Huda Boha kaj na zalogi, nekaj kompotov smo videli, da ima. Zaenkrat toliko levo vahane, vem, da je Virus ima ene par čudovitih konfirmov, ker so ga prevedali od tega izjemnega life leada. In na dobre poti Virus je, da si prigodi svojo prvi match point, to je to. Prvi match point Virus. Vidimo, Praska se po glavi išče, še kakšne boljše rešitve, še kar ni zadovoljen svojo igro, ja, Virus. Boha je malinkost nepredvidil, silovit pritisk zdajle Virusa. Odličen crash counter je bil tole. Zdajle je V-reversal uporabljen, nova tehnika v SP5. Odlično uporabil zdajle Boha, da je malinkost omehčal ta Virusov pritisk. Zdajle reversa, critical art. Odlično, to bo kar nekaj damage, vendar Boha ima še kar nekaj dela, da bo zdajle do mesto hankilacije v triggerje. Neuspešen anti-air. Tole pa še jaz nisem pričakoval, da bo zadelo, vendarle